Kolesarsko povezavo bodo uredili od zdajšnje kolesarske poti v Žadovinku pa vse do meje z občino Šentjernej. Skupaj gre za približno slabih 20 km kolesarskih poti, ki bodo nekaj potekale po namenskih poteh, deloma pa tudi po cestah, ki že obstojijo z določenimi ureditvami. Celoten projekt je vreden nekje okrog 5 milijonov evrov, financiran bo cirka 3 milijone iz evropskih skladov. Sama investicija za Kostanjec znaša cirka 2 milijona 200 tisoč evrov v kompletu, to je za dolžino 6 km kolesarski povezav. Od tega je delež občine 25%, tako da je okrog 550 tisoč občinskih sredstev. Po mnenju obeh županov boste občini s to povezavo pridobili predvsem na področju turizma. Znano je, da so danes turisti orientirani k nekim bolj aktivnem počitnikovanju. Kostanjec ima izredno veliko različnih možnosti. Ne nazadnje se je to pokazalo tudi v času korone, ko je bil nabito poln njihov PZA oziroma parkirišče za avto. Dome, podobno parkiriščama bo tudi v Krškem, povezava med obema in pa seveda med obema občinama je zato toliko bolj pomembna. Kar se tiče povezovanja, pa sigurno med občino Krško in občino Šentjernej, mi pričakujemo te investicije seveda predvsem pri tem našem načrtovanem razvoju turizma in napredek, tako kot na vseh drugih področjih. Na javnem razpisu izbran izvajalec del, to je krško podjetje Kostak, naj bi z deli zaključil do maja 2023.